danes v Pomurskem dnevniku. 1. maj pripeljal ljudi na ulice. Slovensko-hrvaška budnica v razkrižju. Dobrobiti špargljev. Petanci bogatejši za Cankarjevo tepko. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Prvomajski prazniki so za nami. Še vedno pa odmeva protest, ki je bil organiziran ob letošnjem prazniku dela v prestolnici in s katerim so želeli upozoriti na vse večje nezadovoljstvo ljudi, delavcev. Življenjski stroški namreč naraščajo, napetosti na delovnih mestih pa se stopnjujejo. Ker po navedbah organizatorjev razlogov za praznovanje ni več, so želeli prazniku vrniti tisto prvotno borbenost. V uvodu je zadonila pesem. Širne poljane so v ognju splantele, klicje svobode sta v sredi gozdov. Na prvi praznični dan je na Kongresnem trgu v Ljubljani potekal protestni delavski shod. Prvi po več kot 20 letih. Organizirali pa so ga različni sindikati in društva in to pod geslom 1. maj delovstvu nazaj. Predstavniki sindikatov, društev in študentov so opozorili, da imajo delavci vse manj razlogov za praznovanje. Danes smo se zbrali, da skupaj na glas povemo, da vsi, ki moramo za preživetje delati, si zaslužimo dostojno življenje, ne pa prazno životarjenje. Trg dela je vedno bolj prekaren. Fleksibilizacija trga dela in varčevalni ukrepi kot posledica zadnje krize kapitalizma so trg dela radikalno spremenili. Opozorjeno je torej na prekarne oblike dela, ki se vse bolj širijo. Po drugi strani pa gospodarstvo ustvarja rekordne dobičke. Kritike padajo tudi na aktualno vlado, ki je pred volitvami obljubljala rešitve, sploh pri problemu prekarnosti. Zdaj smo že na polovici mandata, rešitev še vedno ni na vidiku. Če pohoda prekarnosti ne bomo ustavili, bomo čez leta imeli hude težave s financiranjem nujno potrebnih skupnih sistemov, imeli bomo armado delavk in delavcev brez prihodnosti in na robu preživetja. Visoke življenjske stroške in negotovost zaposlitve občutijo tudi mladi. In to ne le v času študija. Prekaren način življenja ni le faza odraščanja, po kateri se postavimo na noge in normalno zaživimo. Po študiju nas še naprej čakajo prekarna dela. Raznolika udeležba na današnjem protestu lepo dokazuje, da se delavci in delavke vseh starosti znajdemo v neznosnih pogojih. In vse to je, kot rečeno, posledica družbenega reda, v katerem ima glavno besedo organiziran kapital. Na prekarno delo je opozoril tudi sindikat Pošte Slovenije, opozorjeno pa je bilo na novo strategijo pošte, ki bo škodljivo vplivala na varnost in pravice delavcev. Danes pozivamo lastnika, da nemudoma prekliče strategijo, ki jo je predstavilo poslovodstvo Pošte Slovenije in potrdil SDH. Nesprejemljivo je, da lahko SDH kot glas vlade potrdi strategijo, ki drastično posega v pravice zaposlenih. Predstavljena pa je bila tudi stanovanjska problematika, s katero se dan danes sooča delovni človek. Po ustavi bi morala država poskrbeti za našo ustavno pravico do doma. Ampak kdo si danes sploh še lahko privošči svoje stanovanje? Predvsem tisti, ki stanovanskega problema sploh nimajo. Stanovanja so si prisvojili kot orodje, preko katerega uplajajo svoj kapital, preko katerega bogatijo. In to na račun nas, vseh ostalih. Oropali so nas možnosti imeti topel, varen in stabilen dom. Ob tem pa si vsak mesec preko oderuških najemnin prisvojijo še polovico in več naših težko zasluženih plač. Naše vlade ena za drugo vztrajno ignorirajo in s tem podpirajo obstoječe stanje, ki omogoča, celo spodbuja uporabo stanovanj kot špekulativne naložbe. Protestniki so se z Kongresnega trga odpravili do Miklošičevega parka, kjer je potekal drugi del shoda. Zbralo pa se jih je nekaj 100. Prisotni so delili skupno mnenje, in sicer, da je nujno povezovanje delovskih bojev, ter da je tokratni protest le začetek poti v lepšo prihodnost. Muzika.
Prvomajska budnica v občini Razkrižje je bila nekaj posebnega. Po 8 letih je kraj ponovno prebudila množica motorjev. Približno 300 motoristov iz sosednje hrvaške občine Štrigova je pričakal tudi razkriški župan. Tradicija, ki traja. Tradicionalno budnico so organizirali občina Štrigova, tamkajšnja turistična skupnost ter komunalno podjetje Štrikom. Letošnja pa je bila prav posebna. Posvečena je bila namreč prijateljskim odnosom in odprti meji. To rano prvomajsko jutro, lepo pozdravljeni v Republiki Slovenije, v občini Razkrižje. Približno 300 Štrigovčanov je po več letih za 1. maj ponovno prišlo na slovensko stran meje. Pa sem iskal v svojih arhivih, ali je to bilo leta 2021, pa ni bilo. Ali je to bilo leta 20, ni bilo. 19 ni bilo, 18 ni bilo, več pa iskal nisem. In sem potem včeraj zjutraj ugotovil, da je to bilo 1. maja 2016. Torej, 8 let je že minilo, glejte, kak hitro čas beži. Zato je lepo, da se v takih priložnostih družimo. Župan je poudaril, da ima praznik svoje korenine v ZDA, ter izrazil začudenje, ker ravno tam danes 1. maja ne praznujejo. Praznovanju so se pridružili mnogi občani. Med udeleženci pa je bil tudi štrigovski župan Stanislav Rebrnik. Zdaj ste uživancija, nakon 8 godina dojte opet ovdje. Ovom prilikom mislim, da je to jedna od jedinstvenih budnica koje se događa na ovim prostorima. Mi samo potvrđujemo ono kaj znamo već godinama, desetljećima, da Štrigova i Razkrižje Štrigova surađuju na svim područjima, da tu postoji jedna prekrasna suradnja, povjerenje, poštovanje. Prisotni so lahko prisluhnili tudi zvokom harmonike. Z glasbo je vse skupaj počastila mlada Brigita Kermak, tudi dvakratna prejemnica zlatega priznanja na mednarodnem tekmovanju harmonikarjev za nagrado Avsenik. Pomlad je idealen čas za razstrupljanje telesa. Je pa ta letni čas tudi čas za šparglje. In morda bi se tudi razstrupljanje telesa lotili kar s pomočjo špargljev oziroma belušev. Slednji so primerni celo za sladkorne bolnike, a tudi za tiste, ki želijo odložiti kakšen kilogram. Pa poznate še druge dobrodejne učinke te delikatesne zelenjave s prav posebnim okusom. Vsi jih poznamo. Šparglji. Delimo jih v tri vrste. Zelene, bele in vijolične. Izvirajo iz Male Azije, kjer so jih poznali že pred več kot 2000 leti. Gre za eno prvih vrst pomladne zelenjave, katere sezona traja tja do polovice junija. Spomladanska zelenjava je nekoliko bolj grenka. Na ta način pa spodbudi jetra, da se po zimskem obdobju prečistijo. So eni najboljših naravnih virov antioksidantov in folne kisline. Imajo močne razstrupljevalne in diuretične učinke. Izboljšujejo pa tudi zdravje prebavnega sistema, tako da ni presenetljivo, da jim je pripet vzdevek kraljeva vrtnina. So visoko hranilni, njihova kalorična vrednost pa je izjemno nizka. Ne vsebujejo maščob in holesterola, so pa odličen vir prehranskih vlaknin, ki spodbuja prebavni sistem ter lahko pomaga ščititi pred rakom debelega črevesa. Izboljšujejo tudi zdravje srca in kosti, uravnavajo inzulin, ker pa pomagajo telesu tvoriti kolagen, so odlično pomagalo pri celjenju ran. Kupujemo sveže, shranjujemo jih na hladnem, porabimo pa čim prej. Lahko jih zavijemo v mokro brisačo in postavimo v hladilnik. Na ta način pa preprečimo, da bi prehitro izgubili vitamin C. Varianta je tudi, da jih povežemo v šop in postavimo po konci v posodo z vodo. Šparglje lahko tudi zamrznemo ali vložimo v kisu ali slanici.
Iz špargljev lahko pripravimo kremne juhe, lazanje, namaze, omlete, solate, rižote, slane pite, omake. Odlični pa so tudi samostojno ali kot priloga, na primer popečeni na žaru ali drugače termično obdelani. Da pa ohranimo čim več hranilnih snovi, jih le na kratko pražimo ali kuhamo. Ob koncu minulega tedna so v vrtu spominov in tovarištva na Petanjcih, ki ga upravlja ustanova dr. Šiftarjeva fundacija, zasadili še eno drevesno vrsto, in sicer tepko, staro sorto hruške, ki je tokrat prišla naravnost z Vrhnike. Petanjski vrt spominov in tovarištva je posebna spominska botanična zbirka. Njegovo sporočilo – žrtvam fašizma in nacizma v spomin, živim v opomin. Ohranjajo številne rastlinske vrste iz domačega in mednarodnega okolja. Pred nedavnim pa se je tej bogati zbirki, zakladnici naravne dediščine, pridružila še Cankarjeva tepka. Gre za drevo z Vrhnike, za hruško vrste tepka, ki so jo poimenovali kar Cankarjeva tepka. Pobuda za zasaditev drevesa na Petanjcih se je porodila že leta 2018. Iniciatorka pa je bila Vrhničanka gospa Joži Rode, ki sicer dobro pozna tukajšnji vrt spominov in tovarištva. Gre sicer za avtohtono sorto, ki je bila nekoč razširjena po celotni Sloveniji. Dogodek je bil pospremljen s kulturnim programom. Zapeli so pevci skupine Prekmurci. Na slovenskem smo mi gospodar. Oktet Raskovec, brala so se Cankarjeva besedila, učenci osnovne šole Trimurska Sobota, pa so v igri poskrbeli, da je Ivan Cankar, velikan slovenske literature, obiskal današnji čas. Kot je bilo izpostavljeno, hruška tepka, ki odslej dopolnjuje vrt spominov in tovarištva, predstavlja več kot tle drevo. Je simbol enotnosti ljudi z različnih krajev, združenih v želji po ohranjenju miru ter naravne in kulturne dediščine. Za konec pa še preverimo, kakšna je vremenska napoved. Današnji dan je bil oblačen in deževen. V Lendavi je bilo popoldne namerjenih 15, Murski Soboti 14, Radencih 13, v Krajinskem parku Goričko pa 11 stopinj Celzija. Jutri zjutraj in dopoldne bo še oblačno, ponekod bo še rahlo deževalo. Sredi dneva se bo začelo jasniti. Čez dan bodo nastale posamezne plohe, lahko tudi kakšna nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 12, v zgornje Savski dolini okoli 6, najviše dnevne od 16 do 21 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale od 9 do 10, podnevi okoli 23 stopinj. V nedeljo bo večinoma sončno, popoldne pa spremenljivo oblačno. V hribovitem svetu bo lahko nastala kakšna ploha ali nevihta. Tudi v ponedeljek bo spremenljivo oblačno s posameznimi plohami in nevihtami. Oba dneva bo pihal jugozahodnik. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 9 do 10, čez dan od 23 do 24 stopinj Celzija. Toliko za danes, več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani. Hvala za pozornost, prijeten vikend in lep pozdrav do prihodnjič.